Tako da te pa stranko zares mi o tem govorimo že nekaj časa, vsak na po svoje vesti premisli, ali lahko od Google, ali enostavni recepti, ki so jih mnogi pomerali v tej kampanji, v resnici počne s tem delajo, ki drugega poglabljajo jamo, v kateri smo, ali ne, stranka zares je pripravljena, sodelati pri vsem drugem ne, pri poglabljanju jamo. Večina ukrepov, o katerih se pogovarjamo v času kampanje, so da zelo srednjeročnih in dolgoročnih. In Slovenija v tem trenutku potrebuje konkretne in kratkoročne rešitve. Zato tudi pri nas v LDS postavljamo v ospredje ukrep z 1,5 milijarde svežega denarja v mala in srednja podjetja brez dodatnega zadrževanja, samo z spremembo zakona o Banki Slovenije. Samo svež denar v gospodarstvu bo omogočil, da bodo mala in srednja podjetja, ki ustvarjajo nadpoprečno dodano vrednost, lahko razvijala svoje poslovanje in lahko širila svoje poslovanje tudi na trge, tudi zunaj Evropske unije. Slovenske ljudske stranke upamo, da se bodo manire in pa teme, ki so se odvijale pred volitvami, za nedeljo zaključile, da se zelo hitro sestavi široka vlada, vlada, ki bo presegla klasično ideološko delitev, ki zaznamuje Slovenijo v teh zadnjih 20 letih, vlada, ki bo uspela v enem mesecu sprejeti intervencijski zakon, v 3 mesecih se dogovoriti za ključne reforme in je do konca leta izpeljati, dati jasen signal finančnemu svetu, da smo se sposobni dogovoriti, pridobiti zaupanje v državi z reformami pa narediti to, da mladi ljudje ne bodo več kalkulirali, ali se jim splača delati ali ne, ampak da bo delo postalo vrlina in pa tudi tisto, v času bodo lahko dobro živeli v Sloveniji. V Desusu absolutno smatramo, da treba tako javno porabo zmanjšati, so pravi, ni šanse, da bomo rasli bruto domači proizvod, široko potrošnjo, že zdaj nima denarja, da bi se nekako dvigovala naprej. Ostane nam samo še 2 področja. To je izvoz, fokus je na izvoz in drugo, da se nekako investicije zaženejo v gospodarstvo, bodi si, da so to investicije v hidroenergetiko ali pa v transport, skratka posod tam, kjer je možno ustvarjati dodano vrednost za pridobljenje denarja. Prvič je treba spremeniti davčno zakonodajo. V prvi vrsti znižati davko dohodka pravnih oseb iz 20% na 15%. Znižati treba DDV na 15% in mislim, da vem, ki ste ekonomisti, tukaj jih je bilo malo, veste, kaj je to Lafferjeva krivulja in da po tej krivulji na ta način pride v državo in v proračun bistveno več denarja. Potem je pa treba urediti sodni sistem, ki ne deluje, ki je grozljiv. Treba je odpraviti policijsko državo. Po drugi strani bi bilo pa smiselno za tisti denar, ki smo ga že dali Grkom, da bi zahtevali od njih, da nam dajo en velik, gol, samoten otok, da bi te gospode, ki so pokravi vse skupaj, poslali gor, kjer bi sadili oljke in pa sivko in bi Slovenija imela turistično destinacijo. Sodelovanje bo potrebno pokazati s konkretnimi dejanji. V mandatu 2004-2008 smo pokazali, da je to sodelovanje šlo tudi preko koalicije. Jaz mislim, da bo s temi stvarmi potrebno nadaljevati tudi v tem novem mandatu. Kar zadeva gospodarstvo, so pa 3 problematične zadeve in jih bo potrebno urediti. Razbremeniti gospodarstvo, to je prva stvar. Druga stvar, odpraviti plačilno nedisciplino in pa na konče poenostaviti postopke. To mislim, da so stvari, ki slovenske gospodarstvenike bremenijo. Vi veste, da rabite enormno veliko časa, da dobite gradbeno dovoljenje. Veste, da imate težavo, ko naredite storitev, pa vam drugi noče za to storitev plačati in ne nazadnje, ne. Nekonkurenčni smo tudi zaradi tega, kot sem že prej rekel, pa se je mrsikdo zasmejal, ker so naše plače preveč obremenjene. In potem se dogaja izigravanje sistema. Za vsako spremembo bo potrebno imeti samo ljudi. Ko bomo spreminjali sisteme v javnem sektorju, potrebno za sabo ljudi v teh sistemih. Sam sem nekaj let uvajal spremembe in izboljšave v sistemu pravnih enot, približno 3000 zaposlenih, in vem, da je zares steklo šele takoj, ko sem začutil, da imam kritično maso šefov in drugih zaposlenih na svoji strani, ker mislim, da konfliktu z njima. In tako bo treba delati posod, bo treba delati v zdravstvu, bo treba delati v posodstvu, v šolstvu, v javni pravi. In za vse tiste reforme, ki se pa tičejo vseh državljank in državljanov, bo pa treba imeti za sabo vse ljudi. Ne sme se nam spet dogajati, da bodo šle v procese reforme, ki ne bodo imele široke podpore. Če hočemo iz te krize malo hitreje, ne bo šlo zlahka, potem bomo morali zelo, zelo hitro spremeniti naše postopke. Postopke umeščanja v prostor in postopke javnih naročil.
Če tega ne spremenimo, ni enega infrastrukturnega projekta, ki ga v naslednjih 3 letih lahko zaženemo. In potem ni javnih del, in potem ni zagona gospodarskega razvoja. To ne more biti. Vlada lahko na zakonodaji naredi največ in nihče drugi ne more narediti tega kot vlada. In zato rabimo operativno sposobno vlado. Ne kdo zna najlepšo govoriti. To je relevantno, ker govorimo vsi isto. Kdo je tisti, ki se zaveda, kdaj je konec dela, ne kdaj je začetek. In to nam manjka. Za razliko od tega mandata, ki bo težak in surov, bo naslednji morda še bolj. Zakaj? Zato, ker se bo vsem drugim okoliščinam pridružila še ena, kjer mi nimamo zelo veliko vajeti v rokah, ne toliko, kot bi si želeli, ker so bile zavrljene nekatere reforme, in to je institucionalna kriza Evropske unije. Evroobmočje drsi v dolžniško krizo, brez primere. Jaz dobivam prve materiale za sestanek voditeljev držav in vlad, ki bo, mislim, da Marko, 9. decembra v Bruslju. In med njimi je tudi predlog, jaz nisem presenečen, ker sem to povedal že pred leti in bil, da se bo zgodilo, za spremembo Lizbonske pogodbe. Jaz mislim, da bomo prišli do situacije, da bom kar odkrit, da bo v zelo kratkem času vsaka država od 17 izbirala, ali bo pristala na eno fiskalno politiko v evroobmočju, ali pa bo izstopila iz evra. Jaz si želim, da bi, in verjetno bo to stvar referenduma, Slovenija izbrala eno fiskalno politiko in ostala v evroobmočju. Kako komentirate izjavo gospoda Pahorja, ki vas je že kar razglasil za zmagovalce volitev, Janeza Janše pa za bodočega premijeja? Heroji se ne vdajo še pred koncem. No, pravijo, da ni konec, dokler ni konec, tako da dejansko odloča tisto, kar se bo zgodilo v nedeljo. Mi potrebujemo vsak glas, neka majhna zmaga za neko sporočilo, da je treba Slovenijo obrniti v drugo smer, ne bo dovolj. Še tisto zadnje sporočilo, morda tistim neopredeljenim volivcem, zakaj prav vas? Jaz že dolgo časa ponavljam, Slovenija ima izbiro. Ali želimo iti naprej tako kot do zdaj, ali želimo narediti Slovenijo neko normalno državo, neko normalno družbo z nekim normalnim socialno-tržnim gospodarstvom. SDS je edina sila, ki lahko to spremembo garantira. Na današnji dogodek je bil prvenstveno namenjen gospodarstvenikom. Menite, da imate za njih prave rešitve? Ja, jaz mislim, da imamo. Mi se zavedamo, da je treba denar najprej zaslužiti, potem se ga lahko porabi. Zavedamo se tudi, da je gospodarstvo tisto, ki bo ustvarjalo delovna mesta in da je delovno mesto tista največja dragocena, za katero se morajo politike boriti s tem, da izboljšujejo pogoje gospodarstva.